Ponudniki lahko svoje blago ali storitve v gospodarskem prometu označujejo z različnimi znaki, ki jih lahko pravno zavarujejo znamko pri Uradu Republike Slovenije za intelektualno lastnino. Kot znamka se lahko registrira znak ali kombinacija znakov, kakor so besede, slike, črke, številke, barve, oblika blaga ali njegove embalaže, zvoki, vzorci, gibanje ter kombinacije gibanja in zvoka. Temeljni namen znamke je razlikovanje enakega ali podobnega blaga ali storitev različnih ponudnikov. Znak, ki se lahko zavaruje znamko, mora potrošniku omogočati, da poveže izvor blaga oziroma storitev z določenim ponudnikom. Izpolnjevati mora tudi druge zahteve zakonodaje, ki jih urad preveri med postopkom registracije po uradni dolžnosti. Prijavljena znamka ne sme vključevati le splošnih oziroma generičnih izrazov, ki opisujejo blago ali storitve, vrsto, kakovost, namen, geografski izvor ali druge značilnosti blaga in storitev. Poleg tega ne sme biti v nasprotju z javnim redom in moralo ali vključevati varovanih znakov, kot so zastave, grbi in znaki drugih držav ali mednarodnih organizacij. O prijavi mora urad prijavljene znamke preveriti tudi glede na dodane nove absolutne razloge za zavrnitev. To so na primer nasprotovanje tradicionalnim izrazom za vina, zajamčenim tradicionalnim posebnostim, žlahtniteljskim pravicam in drugim predpisom Republike Slovenije ali Evropske unije. Ob prijavi je poleg prikaza znaka treba navesti blago ali storitve, za katere želite znak registrirati. To določa obseg varstva znamke. Priporočamo, da pred prijavo znamke v podatkovnih bazah preverite, ali je enaka ali podobna znamka že prijavljena ali registrirana. S postopkom registracije se lahko seznanite na spletni strani urada uil.gov.si. Pred spremembo zakona o industrijski lastnini je bilo treba znamko prijavi tudi grafično prikazati. Značilni znaki, ki jih je bilo mogoče registrirati kot znamko, so bili večinoma v obliki besed ali besednih zvez in grafičnih elementov. Potrošnika lahko pritegnejo tudi drugi, izvirni in sodobno oblikovani netradicionalni znaki, kakor so zvok, barve, tridimenzionalne oblike, multimedijski znaki, vzorci, gibanje in podobno. Tudi te sodobnejše vrste znamk lahko delujejo kot pokazatelj izvora blaga oziroma storitev. Zato je sprememba zakonodaje omogočila njihovo registracijo. Če izpolnjujejo vse zahteve zakonodaje, lahko po novem uživajo varstvo v takem obsegu, kakor ga uživajo tradicionalni znaki. Zdaj torej lahko registrirate različne sodobne vrste znamk, ker je znak mogoče prikazati tudi na druge načine in ne le grafično. Zadostuje, da se znak prikaže v kakršnikoli obliki, pri kateri se uporabi splošno dostopna tehnologija in je jasno, kaj je predmet varstva. Uporabljate melodijo ali zvoke iz okolja, pri katerih potrošniki zlahka prepoznajo blago ali storitve vašega podjetja. Razmislite o registraciji zvočne znamke. Ta varuje znak, sestavljen iz zvoka ali kombinacije zvokov. Kot zvočno znamko pa ni mogoče registrirati glasbe, ki se stoji le iz ene ali dveh glasbenih not ali predolgih melodij. Če je vaš znak sestavljen iz gibanja ali spremembe položaja elementov, lahko registrirate znamko gibanja. Če je vaš znak sestavljen iz kombinacije slik in zvoka, pa lahko registrirate multimedijsko znamko. Ste oblikovali neobičajne in prepoznavne vzorce, po katerih se izdelki razlikujejo od konkurenčnih. Te lahko zavarujete z znamko vzorca, ki je sestavljena iz niza ponavljajočih se elementov. Morda oblika vaših izdelkov ali embalaže odstopa od običajne oblike izdelkov konkurentov. V tem primeru preverite možnost registracije tridimenzionalne znamke. Uporabljate in nameščate elemente na vaših izdelkih na neobičajnih mestih, po katerih vas potrošniki prepoznajo. Registrirate lahko pozicijsko znamko, ki varuje znake, ki so nameščeni ali pritrjeni na izdelek na poseben način.
Novi zakon o industrijski lastnini ne vsebuje bistvenih sprememb v postopku prijave znamke. Postopek registracije znamke pri uradu je še vedno sestavljen iz formalnega in vsebinskega preizkusa ter možnosti, da imetniki predhodnih pravic v ugovornem postopku nasprotujejo registraciji vaše znamke. Slovenski prijavitelji lahko vložijo prijave za registracijo znamke sami ali prek zastopnika, ki je vpisan v register zastopnikov pri uradu. Tuji prijavitelji pa samo prek zastopnika. Prijava se lahko vloži osebno v sprejemni pisarni urada, po pošti ali elektronsko. Z vložitvijo elektronske prijave znamke bo prijava delana hitreje. Ker bo vložena v sprejemljivi elektronski obliki, bo znamka tudi natančneje prikazana v registru urada. Netradicionalne znamke, kakor so znamka gibanja, zvočna ali multimedijska znamka, se lahko prikažejo tudi z drugimi formati elektronskih datotek, na primer zvočno ali video datoteko. Pri registraciji takšnih znamk priporočamo, da na spletni strani urada preverite dovoljene formate, velikosti in druge tehnične zahteve. Pri uradu se lahko registrira tudi kolektivna znamka, ki omogoča razlikovanje blaga ali storitev članov nosilca te znamke od blaga ali storitev drugih subjektov. Prijavijo jo lahko združena izdelovalcev, proizvajalcev, ponudnikov storitev ali trgovcev ter pravne osebe javnega prava. V Sloveniji ni mogoče registrirati garancijske ali certifikacijske znamke, ki se običajno uporablja za zagotovitev, da izdelki in storitve izpolnjujejo določene zahteve glede njihove kakovosti, zanesljivosti ali drugih lastnosti. Lahko pa se takšna znamka registrira kot znamka Evropske unije pri Uradu Evropske unije za intelektualno lastnino. Bodite obveščeni o novostih na področju intelektualne lastnine in redno obiskujte spletno mesto urada uil.gov.si.